Vse več držav želi podreti slovenski rekord v plesanju četvorke. Boj je nepošten, saj ima mala Slovenija precej manj maturantov kot velike države. Maturantov je premalo, da bi sami postavili spet svetovni rekord v četvorki, tako da smo se odločili, da bomo pomagali. Ja, Ivan, skupaj moramo držati, kadar gre za Slovenijo. De. Tako je. De? Ja. Zoran, pa pa kar zaplešmo, a ne? Ja. Dejmo, ja? Pa dejmo, ajde, harmonik. Žeši, de! Stop, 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 ustav se. Kaj pa je to? Kaj pa je? Na to balkansko govedino jaz ne bom plesil. Pode pa na pladicah. Stop. Zakaj vlečeš v desno? Pa kolo se pleše v levo. Kot omladin sem plesal non stop v levo, pa sem me spotikal. Ne bom več plesal v levo. Popemo pa naprej, pa nazaj, ne Urška? De. Ja. Ajde, harmonika, de. De. Stop. Me je tukaj neki bak. Kaj bo jaz spet Zoran? Glej, jaz sem od doma navajan, da še zrava mečka poka, de. Ajde, piči kolo, ne. Ustav se. Kaj pa imaš to, Zoran? Svoje gračo, ne. Vidim neko pokalico, zakaj nis poklical, Urška, prinesi iz torbe. Lepo prosim. Jaz imam tega še ogromno, tako da. Zdaj pa lahko. Še ti malo uška. Tako. Bravo. Zdaj, ko ste me videli plesati, lahko rečem sam še to. Konc. Gotovo.